Po ocenah Svetovne zdravstvene organizacije zaradi malarije na svetu na leto umre več kot 600 tisoč ljudi. Mnogi strokovnjaki so se zato razveselili novice, da bo cepivo proti malariji v mnogih afriških državah kmalu postalo del rutinskega programa cepljenja. Cepivo bo najprej na voljo prebivalcem Kameruna, kjer je pojavnost malarije zelo visoka. To je zgodovinski dan za cepivo proti malariji, ki ga uvajamo v Kamerunu. Na cepivo proti malariji čakamo že dolgo. V Afriki zaradi te bolezni letno umre 500 tisoč otrok. To je to. Končno smo prišli do trenutka, ko bo to cepivo mogoče uvesti v afriških državah. Kot pojasnjujejo pri zavezništvu za cepiva Gavi, je bil razvoj cepiva proti malariji zelo zahteven in zamuden, saj gre za bolezen, ki jo povzroča parazit z zelo zapletenim življenjskim ciklom. Malarija najbolj prizadene otroke, mlajše od 5 let. Zato bomo otroke cepili od približno 5. meseca starosti. Gre za 4 odmerke, ki jih bomo otrokom razdelili v 1. in 2. letu življenja. To nam bo pomagalo, da jim bomo zaščitili, ko so še majhni in najbolj dovzetni za bolezen. Kamerun bo uporabil prvo od 2 nedavno odobrenih cepiv proti malariji, znano kot Mosquirix. Čeprav so strokovnjaki priznali, da cepivo ni popolno in da prejemniku nudi le delno zaščito, vseeno verjamejo, da bo njegova uporaba bistveno zmanjšala število hudih okužb in hospitalizacij. Doslej smo v Keniji, Gani in Malaviju izvajali pilotno uvajanje cepiv v manjšem odmerku, da bi ugotovili, kako ga uporabljati. Zdaj pa bodo te 3 države to cepivo lahko uporabljale tudi v širšem obsegu. V Kamerunu smo se neposredno lotili tako imenovanega rutinskega uvajanja. Strokovnjaki so povedali, da kar 60% smrti zaradi malarije trenutno naštejejo v le 11 državah, predvsem na območju Afrike. Vendar pa opozarjajo, da se komarji širijo tudi na druga območja in da bi do težav v prihodnosti lahko prišlo tudi na jugu Evrope in v nekaterih delih Azije in Latinske Amerike. S to boleznjo se po ocenah Svetovne zdravstvene organizacije sicer že danes okuži okoli 250 milijonov ljudi letno.